Ja, zdaj sem naložil gor filmček, Narodovni raj, moj rezervni kanal, ki so mi redovni vrtičkar zablokirali. Zdaj so pa zablokirali še po 15 minutah račun Rodovni raj, zato ker sem objavil, da je pisec Luka kriminalist svojega fotra poslal v Hunt, v Zlato jamo, nezakonito, in sem ga dobil na posnetek in ta posnetek je mi zdaj trn v peti, a ne, ker sem jih razkrinkal. Zdaj me sabotirajo na vseh možnih linijah, Facebook računih. Zanj so mi zaprli rajski vrtnar, zablokirali so mi redovni vrtičkar, zdaj pa še redovni raj. Evo ti, Sorošev fašizem na svetovni red. Zdaj mi bojo še tega zablokirali, a ne? Da vidim, kaj bojo zdaj si izmislili. To so vsi moji od danes tale. Vidim, če me bojo zajebali. Nekaj novega so si izmislili, ko zanič ni bilo. Aha, prišel sem nazaj. Zajebal sem jih. Super, tole mi zdaj naložil gore. Zdaj pa gremo pogledat, kaj sem naredil s posnetkom. Od pizdovca. Še je gor. Še je gor, še. Tale posnetek jih mod, lej. Tole, tale posnetek jih mod, čist jih mod. Zato, ki ta pizda mi že 2 leta hod po parceli. Lanski ti hodil z njegovom otrokom, pod krinko, da gobe nabira. Čist počasi šel. Zdaj si pa vejo, pizde. Štiri ogledi. No, glavno. To je to.
kad sam ostal od mrtvih.